V zvezi Društvo slepih in slabovidnih Slovenije izvajajo projekt Knjižnica slepih in slabovidnih, v okviru katere želijo zagotoviti pogoje za delovanje osrednje knjižnice slepih, slabovidnih in ljudi z motnjami branja. V novomeški knjižnici Mirana Jarca je tako potekal dogodek iz cikla Znani Slovenci berejo. Tokrat sta delo in življenje Edvarda Kocbeka predstavila Matjaž Berger in Pavle Ravnohrib. Ja, nas so vprašali, katero od oseb, ki je nekako zaznamovala slovensko kulturo, bi predstavili. In glede na to, da delamo nov projekt v Anton od Bevšek teatru, sem se odločil za Kocbeka, ki je zelo podoben projektu Antigone Dominika Smoleta in projektu Marina Abramovič, ki ga v tem trenutku delamo. Gre za pomemben prelom v diskurzu literarnem in gre za pomemben etični prelom, ki ga je Kocbek sam s svojo pojavo in pa svojim delovanjem povzročil znotraj pač slovenskega občestva. Kocbek je za sabo pustil raznovrsten in bogat ustvarjalni opus. Mislim, da je zanimivo, da ko je opravil na nek način svojo misijo, je postal kot neko zaprto mesto, na mesto, da je odprto in se vedno znova vrača v njegovo literaturo. Jaz sem zbral, mislim, da bom bral to vršijo, se pravi vojni roman, če lahko vojni dnevnik, Pavle bo pa iz zbirke Groza bral določene pesmi. Kako pogosto pa so Kocbekova dela prečkala njegovo ustvarjalno pot? Mislim, da sem samo ob 20-letnici, ko sem režiral državno slovesno, sem uporabil eno njegovo pesem, drugače pa pač moja pota gre do drugam. Moram pa reči, da v določenem času sem se izjemno ukvarjal zlasti s tem, kar je povzročil kot popolnoma nov senzibilen diskurs, ki ga je upeljal v slovensko slovstvo. Prelomen moment, ki ga prinaša ta oba dnevniški literaturi, se pravi Tovršija in Listina, ki do takrat še pravzaprav ni bilo, ki do tega pojava se ni mogla z njim soočiti niti literarna praksa, niti politična. Knjižnica slepih in slabovidnih je sicer stara že skoraj 96 let, sedaj pa jo čaka temeljita prenova. Iz evropskih socialnih skladov in ob 15% sofinanciranju Ministrstva za kulturo je naša organizacija prijela izjemen projekt za prenovo knjižnice slepih in slabovidnih. Ta knjižnica bo 1. marca letos, že 96. leto svojega delovanja praznovala, ampak v letih je pač malo zastala za razvojem in s tem denarjem bomo jo tehnološko prenovili, dobili tudi nekaj novih delovnih mest, uvedli nove formate, ki jih doslej še nismo mogli zaradi pomankanja denarja imeti in skratka to bo pomenilo neko povsem nov način delovanja te knjižnice. Čeprav je to zanje težje opravilo, kot je za videče, slepi in slabovidni pogosto vzamejo knjigo v roko. Slepi in slabovidni preberemo precej več knjig na leto, kot jih preberete videči. Zdaj točnega statistike se ne spominjam, ampak je kar nekajkrat več. Naša knjižnica ima praktično 2/3 knjig izposojenih ves čas. Se pravi, če bi vse knjige dobili nazaj, tiste, ki krožijo med našimi bralci, jih pravzaprav ne bi imeli več kam dati v teh prostorih, v katerih smo ta hip. S prenovljeno knjižnico naj bi se število bralcev med njimi še povečalo. Prepričan sem, predvsem zato, ker seveda imamo tudi namen povečati število naslovov razpoložljivih, namen imamo nove tehnologije upeljati, tiste, ki doslej še niso bile tako razvite in z njimi doseči čim večje število bralcev. Predvsem bom rekel, tukaj se pojavlja ogromno število mladih, ki berejo na nove načine, ki obvladajo informacijsko komunikacijsko tehnologijo, ki za slepe slabovidne sploh nekaj povsem novega, neka fantastična priložnost. Pogosto pa jim vid tako opeša, da jim je branje onemogočeno, tako da morajo poseči po zvočnih knjigah. Veste, jaz sem študiral primerjalno književnost, francoščino, gledališko in radijsko ter filmsko in televizijsko režijo in moj način življenja je bil branje. In ko sem nenadoma nisem več videl brat, je bil zame najtežji prav ta preskok, da ne morem sam brat, se pravi glas, ki je bral zvočno knjigo, me je motil. In 4 leta sem potreboval, preden sem ta predsodek premagal. Z daljšim branjem jim želijo pričarati občutke sprejemanja in dojemanja knjižnih besedil, kadar ta niso zapisana na papirju in dostopna njihovim očem.